V Senici ob Dravi je oktobra vrata odprla okrepčevalnica Kobanka, katere lastnik je Andrej Remšak. In te dni zagotovo ni mogoče, da bi se peljali mimo nje, saj pogled pritegnejo številne praznične luči. Ko se ustavimo, pa vidimo, da se skriva še veliko več. Že dolgo časa je bila v mojem srcu skrita želja, da pričaramo v tem na novo odprtem lokalu neko praznično vzdušje. Od ideje do realizacije ni minilo veliko časa. In z skupnimi močmi, idejami in projekti smo nekako prišla do tega cilja, kar ga vidite zdaj tukaj. S to božično vasjo bi radi v Selnico ob Dravi pričarali božični duh. Kajti mislim, da ob odprtju novega lokala si želimo pridobiti čim več gostov, čim več ljudi. In tudi najmlajše, ki se posebej navdušijo nad pravimi velikimi sanmi. Z Andrejem sva dolgo iskala sani. In to božične sani. In je Andreju nekdo prišepno, Andrej, skoči čez mejo, tam je neka starinarnica in boš našel sani iz leta 1860. In te sani so zdaj tukaj. Najbolj ponosni so na jaslice. Projekt je odličen primer, kako pomembno je sodelovati. Ideja je bila sicer moja, v navezi smo bila vsak dan z šefom. Jaz to, ti to, jaz sem uredila kipce. V bistvu vsega tega projekta pa je bil moj partner Branko. Jaz sem dala zamisli, on pa je izdeloval kipce iz lesa. To soboto se bodo pri njih ustavili tudi krampusi, ki bodo preverili, kako pridni smo bili letos. Vabljeni torej 4. decembra med 18. in 19. uro. Vkolikor bo mogoče, bodo toko meseca organizirali tudi božični koncert na prostem.